Добро. Косте. Вредо. Ми да било одлично. Имам ми да било зе повела едно згодбицо. О, а, не смем повеја, че? Не, ще повеја. А, не ще повеја, ага, окей. Зачне се тако. Да не коч је бил свет зело леп. Зело леп. Посуд су били красни гоздови. Рожице су цветели посуд. Ja. Živalce so skakali okoli. Kakšne živalce imate radi? Zajčke. Zajčke. Zajčke so bili tam. Velik zajčke. Kjere živali imate še radi? Srnice. Srnice. Jaz smo tudi rada srnice. Tudi srnice so bile tam. Ja, in vse že te živali so se zelo dobro razumele. Ja, prijazne so bile. Ja, potem pa nekega dne je v najlepši košček tega sveta stopil človek. Otrgal je cvetico, jo poduhal in jo vrgal stran. Potem je otrgal še eno cvetico, jo poduhal in vrgal stran. Potem jo je poteptal in tako je počel vedno bolj. Dokler ni bilo nobene rožice več. Nobene živalice več. Ja, in svet je postal pustinja. Pravzaprav, ostala je ena živalica. A ja? Ja. A ja, točno. Ostala je ena živalica, ja. Mehen? En mehen bel. En mehen bel. Slep. Slep. Krtek. Krtek. Ampak to ni zgodba o njem. Zrcalce na steni povej, katera najlepša v deželi je tej? Najlepša v deželi, kraljica, ste vi. Ste bili in boste vedno bili. O, kakšna poezija za moja ušesa, so te besede zrcalo. O, še malo tega le strupa proti krtkomu porabim. O, ampak zakaj je tukaj tak mraz? O, zebe me. O, Štefan! O, kraljica vam na uslugo želi. Štefan, zakaj je tukaj tak mraz danes? O, ne vem. Kako ne veš? Zaradi krt, zaradi palčkov, seveda. Pojdi do palčkov in jim povej, da naj takoj začnejo delati drugače, se mi ne bo dobro pisalo. O, ja, že grem, že hitim vam na uslugo. O, za vse sem sama. O, o, še dobro, da sem tako lepa, pametna. Nobena mi ne seže do kolen v tej deželi. Kaj do kolen? Do podplatov mi ne seže niče. Dobro jutro, gospa mačeha. Oh, snegučica, kaj bi rada? Nič. Jutri imam rojstni dan in sem mislila, nič. Jutri imaš rojstni dan? Ja. Naša snegučica ima jutri rojstni dan. Gotovo si želiš kakšno darilce, a? Mislila sem mogoče eno majhno, luškano, veliko živalco. Ona bi majhno, luškano živalco. Ja, snegučica, pridi bliže. Veš, kaj boš dobila? Nič ne boš dobila! Nič ne boš dobila, kaj mislila sem jaz kriva, da si se ti rodila! Ne bom ti kupovala daril! Zdaj pa zgini in mi pripravi kumarično masko za obraz! Oja, še grem! No! Oh, kako me je razbudila, kaj bi me pomirilo, kaj bi me... A, že vem, že vem.
Zrcalce, zrcalce, tri, dve, ena. Kraljica, najlepši ste vi. Sončni zahod. Oh, res, tako lep kot včeraj. Ja. Kaj pa to diši? Ko je čas za sončni zahod, je čas za... Žgance! Stojani! Kako diši? Odpri, moram da ova. Najlepša v deželi, kraljica bili ste vi.
a sedaj naziv najlepše, Sneguljčico krasi. Kaj? Ne. Zrcalo to bo pomota, še enkrat te vprašam. Zrcalce na steni povej. Vse sem ti rekla, Sneguljčica je lepša kot ti. Sneguljčica je lepša? Ne, to... Ha, seveda, Sneguljčica je dopolnila 16 let in postaja lepa. Kako me je zdi, ta Sneguljčica? Ko sem besna, kaj storim? Kaj? Ha, že vem. Štefan! Joj, mraz je palčkom bo rekel. Da, pustim raz. Imam nalogo za te, Štefan. Ja. Pojdi, poišči Sneguljčico. Ja. In jo ubi. Kaj? Poišči Sneguljčico in jo ubi. Tega ne moram storiti. Jaz nisem morilec. Štefan, če ne boš ti mir, bom jaz tebe. Seveda, kot vsako jutro. No, postavite se v vrsto. Ja. Po abecedi, prosim. Ja, pa še povedi kosti. No. Kosti. No, dobro. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Ja, vsi ste, no, kot vsako jutro. Jo. Kaj ne motite celo noč, nisem spal. Hvala in uspešen delo vam dan ti želimo. Na delo, fante. Počakajte, da se vrnem iz dela. Kakšen beden rojstni dan. Sneguljčica! Štefek, pozdravljen, Štefan. Sneguljčica, pridi sem, se bova igrala, kot v starih časih. Ah,
Štefan, no se veš, da sem že velika punca in se ne igram igrica. Sneguljčica! Kaj? Vem, da imaš danes rojstni dan, zato sem ti pripravil presenečenje. Pripravil sem ti ekskurzijo v rudnik. Kaj? Presenečenje? Ekskurzija? V rudnik? Oh, kako sem vesela, še nikoli nisem bila v rudniku. Jo, kako se bom imela fino. Zbirjala se bova verjetno z vlakcem in potem bom verjetno jedla tudi malico, zato ker se zvedla... Kaj pa je? Nekaj me je zagrabilo v križu. Sem že vedel. Ampak moraš paziti na križ, veš, zato ker v rudniku bova morala biti zelo pazljiva. Kaj ti je? Vadim za ples nocoj, kraljica prireja ples tebi v čast. Kaj? Ples? V mojo čast? Kako sem vesela. Super. Ne morem biti tako lepega, nedolžnega bitja, kot je Sneguljčica. Ne, ne, uprl se bom kraljici, ne bom ubil Sneguljčice. Ja, to sem se odločil. Tako, Sneguljčica, greva na ekskurzijo v rudnik, pridi ti bom pokazal, kje se gre. Ja, pa tukaj ne se gre. Aha, čez tole ograjo ste verjetno že bil iz rudnika, ne? Ampak pot, prava pot je tule. Ampak bom jaz pogledal, kako se bom usedla na ograjo, da bom videla ta... Sneguljčica, pazi. Saj sem že velika punca, no ne skrbi. Aha, tukaj se vidi tako... Punčica! Sam! Joj! Pajte se! Omali! Držite, držite! Omali! Paš! Joj! Usoda je tako hodila. Kraljica! Odlični. No, opa, pa sem vse pojela.
sedla. Oh, oh, malo se bom usedla, da premislim, kaj naj storim. Oj, oj, no. In sklenil, ja? Da če hočeš, lahko ostaneš z nami. Lahko ostanem z vami? Ja. O, super, super. Kuhala vam bom, pospravljala vam bom. Lahko se bomo igrali igrice. Znate, človek ne jezi se. O, ja, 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 znamo, znamo. O, čudovito, čudovito. O, hvala, pački. Kaj pa, kaj, a to rok igraš? Ja, tudi ta rok igram. Tudi poker sem se naučila. E, a šta je ta rok? Ja, šta je ta rok? Super. Temnega rudniškega dna. Dol, dol, dol do črnega, temnega rudniškega dna. O, super, Štefan, zaslužiš si kumarično solato. Pojdi zdaj, želim biti sama. Ja, ja, želim. Zrcalce, zrcalce, na steni povej.
Katera najlepša dežela je tej? Najlepša v deželi, kraljica, bili ste vi. A sedaj si vašo lepoto, Snegur. Kraljica! Snegur! Kraljica! Snegur! Kraljica, najlepši ste vi, ste bili in boste vedno bi... Snegur! Kaj je s tem zrcalom? Treba ga bo malo namazati s kumaričnim oljem, ampak resnico še vedno govorim, to mi je všeč. Strah je votel, okrog ga pa nič ni, vedno pravi, kar
Sneguljčica misli, da je pametna, ampak mene ne bo pretentala. Ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra! Sladoled! Sladoled za pačke! Kako bodo veseli? Odpiram! Ih ni več, čisto v njihovem stilu. Zapiram! Živim. Kdo je? Kozmetiko od vrat do vrat prodajamo. Naš moto je: odprite vrata svoji lepoti. Odprite. Ne smem odpreti. Kakšna kozmetika pa je? Imate šminke? Imamo šminke, imamo kreme, imamo losjone, mila. Odprite, vse vam bomo pokazali. Da, odpiram. Tokrat me ne dobi. Samo eno vprašanje. Na kakšni osnovi pa je kozmetika? Na kakšni osnovi? Na kumarični osnovi, seveda. Ne, to pa ne. Kumarična je osnova moje mačehe. Jaz prisegam na olivno olje in oleander, pa brez živalskih testiranj, prosim. Jaz sem eko-bio deklica. Eko-bio deklica, ja? No, ti že pokrovko mi razbesilo! Jo! Živim. Rudniška inšpekcija, takoj odprite vrata, če ne, mi zapremo vas! Če zaprejo me, mislim, zaprli bodo rudnik, jo paški bodo brez dela. Moram upreti. Odpiram! Sneguljčica! Mačeha! Zrcalce, zrcalce na steni povej, katera najlepša v deželi je tej? Kraljica. Popolnoma blede.
kako lepo in globoko. Ne diha. Palčki. Sneguljčica ne diha, ker je mrtva. Imam idejo. Pojdi in poišči enega inženirja, ja, ki bo vzpostavil nov grelni sistem. Aha. Naj bo lep, pameten. Ja. Poišči ga. Ja, vse sem si zapomnil. Že grem, že letim. Lep, pameten, odlična ideja. Odlično sem se to spomnila. O, super. Jaz sem Marjan, eko bio inženir, vse v zrihtam, zavenijo ver. Vozim se od države do države, od kraljestva do kraljestva in montiram čistilne naprave, propagiram obnovljive vire energije, ker sem najbolj simpatičen zaščitnik narave. Jaz sem Marjan, eko bio inženir, vse v zrihtam, zavenijo ver. Jaz sem Marjan, eko bio inženir, vse v zrihtam, zavenijo ver. Tovarniška ena, mislim, da je. Dobar dan! O, dobar dan! Kar naprej, tukaj v drugem nadstropju smo. Dobar dan. Dobar dan. Jaz sem Marjan, eko bio inženir. Pozdravljen, Marjan. Kaj mi lahko ponudite? Torej, obnovljive vire energije. Lahko zamenjam vašo tehnologijo s čistejšo, ekološko naprednejšo. O, super, Marjan. Zelo sem vesela, da ste prišli. Tudi mene veseli. O, kaj pa je to? To je pa pesticid proti krtom, veste, ogromno jih je tukaj okrog. O, to je nevarno za živali, ljudi in rastlinstvo, to je strup. Nikar se ne ozirajte, tole bom jaz takole vzela, vi pa kar na delo, Marjan. Ja, že grem, za postaviti cali. Poglejmo tukaj. Dobar dan! A lahko prosim odprete? Kdo nas moti? Jaz sem Marjan, eko bio inženir, prišel sem zamenjati tehnologijo. Marjan, kaj želite od nas? No, samo odprite vrata, ostalo bom napravil jaz. Če obljubite, da takoj potem greste, ker mi žalujemo. Obljubim. Marjan. Hvala za gostoljubje. Kako lepo, nično urejeno za 7 malih samskih mož. Kdo pa je to? Hočeš reči, kdo je to bila? A je mrtva? Ja, mrtva. Kot kamen je mrtva. Kaj pa je na to? Na kotičkih usti in na robu nosu? To je pesticid proti krtom, ki
ki sem ga videl prej. O, ne skrbite, imam univerzalen protistrup. Takoj ga grem iskat. Takole. Takole, tu je moj Marjani cilj. Takoj bom rešil zadevo. Čakajmo, 1, 2, 3 in zadeva je... Ne deluje! Ne deluje, ne deluje, seveda, da ne deluje! Kakšen inženir pa je to, da ne ve, kako je, kako se oboživi princeske! Kako je lepa. Kaj se je zgodilo, sem mrtva? Ne, ne, ne. Živiš? Živo, jaz sem Marjan, eko bio inženir. Pozdravljen, starogočica. Naj ti pomagam ostati. Ki so proizvajali električno energijo s pomočjo sonca.
Evo pa, Štefanom pa Krtkom. Štefan pa Krtek sta postala najboljša prijatelja in Štefan je kupil Krtku očala, da je lahko videl. Točno. Mm-hmm. Krtek zdaj vidi. Ja. Kaj pa Marjan pa Snegučica? Marjan pa Snegučica? Ne vem. Demo potrkati. Kdo je? Joes. Joes, živjo. Živjo. Veš kaj, z Marjanom se ravno odpravljava na poročno potovanje. Nimava časa za kavico danes. Ne, ne. Aha, pa kar... Tukaj je vaš... No, živjo, Joes, te petko. Živjo. Kar... Spomne si. Super. Mata potne liste, mata vse. Marjan, imava potne liste. Ja, ja, imava. Dobro. Rejmo. A ja? Kaj? Kaj je bilo pa s palčki? S palčki? Kaj se je zgodilo s palčki? Kaj se je zgodilo s palčki? Au. No. To je pa druga zgodba, veš? Ja. Brr, brr.